Lep pozdrav, sem Jaka Kokal in v tem videu vam bom predstavil, kako Bubblesort ali algoritem mehurčkastega urejanja sortira števila od največjega do najmanjšega. Za primer vzamemo seznam števil 13, 9, minus 6, 77 in 1. Razvrstiti jih želimo od največjega do najmanjšega. Algoritem deluje tako, da primerja vsako število s številom poleg njega in jih zamenja, če je pogoj izpolnjen. Začnemo s prvima dvema številkama 13 in 9, ter jih primerjamo po sledečem pogoju. Če je število 1 manjše od števila 2, potem zamenjamo števili. Tu vidimo, da 13 ni manjše od 9, zato ju ne zamenjamo. Nato pogledamo drugo in tretjo številko, 9 in minus 6. 9 ni manjše od minus 6, zato ju ne zamenjamo. Sledita tretja in četrta številka, minus 6 in 77. Minus 6 je manjše od 77 in števili zamenjamo. Na koncu še četrta in peta številka, minus 6 in 1. Minus 6 je manjše od 1 in števili zamenjamo. Ko gremo čez vsa števila v seznamu, se prvi prehod konča. Sledi drugi prehod. 13 je večji od 9, števil ne zamenjamo. 9 je manjši od 77, pogoj je izpolnjen in števili zamenjamo. 9 je večji od 1, števil ne zamenjamo in 1 je večji od minus 6, števil ne zamenjamo. Trinajst je manjše od 77, pogoj je izpolnjen in števili zamenjamo. Trinajst je večji od 9, števil ne zamenjamo. 9 je večji od 1, števil ne zamenjamo. In 1 je večji od minus 6, števil ne zamenjamo. Ostane nam še četrti prehod. 77 je večji od 13, števil ne zamenjamo, 13 je večji od 9, števil ne zamenjamo, 9 je večji od 1, števil ne zamenjamo in 1 je večji od minus 6, števil ne zamenjamo. Opazimo lahko, da smo potrebovali 4 prehode, da smo pravilno uredili naš seznam. Prehodov je n minus 1. N pomeni število elementov v polju. V našem primeru 5 elementov imamo 4 prehode. Algoritem v programskem jeziku C izgleda tako. Zunanja for zanka šteje prehode. Notranja for zanka gre čez vsak element v polju. If pogoj pa preverja, če je število večje oziroma manjše. In jih zamenja, če je pogoj izpolnjen.